Živjo, moje ime je Teja Iglič, sem oblikovalka in izdelovalka ženskih torbic. Delujem pod blagovno znamko Teja Iglič Design. Že od nekdaj sem pristaš nekak spletne prodaje, saj je zelo učinkovita, preprosta, hkrati pa zelo malo finančnega vložka. Zdaj smo v taki situaciji, ker je veliko posameznikov in podjetij primorano prodajati preko spleta. Tako da jaz vam zelo priporočam, da se ogledate brezplačen webinar, ki ga organizira Žadi Krep, saj je zelo veliko koristnih informacij. Sama se bom trenutno posvetila prodaji na Amazonu, tako da poglejte si, priporočam. Čau!